pozdravljeni ponovno v naši oddaji, po domače, malo drugače, kamor kuhamo. Prišla je jesen, po poletnem odmoru smo začeli ponovno s snemanjem nove serije oddaj. Jesenskemu času primerno bomo seveda začeli z gobami. Lansko leto gob v bistvu pri nas sploh ne je bilo, zaradi tega, ker smo imeli sušo, leto smo imeli dolgo, vrelo, sušno poletje, zdaj pa mokro, pa toplo jesen in vsi vemo, da se je pojavilo en kupec gob, mi jih bomo malo pripravljali na različne načine. Jaz sem vam pa danes v naši oddaji čast pozdraviti enega starega mojega znanca, gospoda Antona Polerja z Maribora. Vzel si je čas in prišel tukaj do naše južnega kraju. Gospod Poler, pozdravljeni. Dobar dan. Poler je eden od boljših poznavalcev gob v Sloveniji. Jaz sem imel čas ga spoznati pred dosti leti, ostala smo na vezi in kadar imam probleme s kakšnimi gobami, mi zmeraj preskoči na pomoč. Ni problema. Tako. Danes bomo provali v tej oddaji nabrati čim več takih dobrih gob. Gospoda Polerja bomo pa pravzaprav malo izrabili, da nam bo pokazal tisto, kar je za gobarje tako amaterske, najbolj pomembno in sicer nevarne zamenjave. Vsekakor, mene pa še posebej zanimajo vaše gobe tukaj, kaj te vidim, da bodo drugačne kot pri nas okoli Maribora. Pri nas nimamo toliko apnenča z tega terena, tukaj pa vidim, da je pokrajina čist drugačna kot pri nas, zato bodo tudi gobe verjetno malo drugačne. Ampak mislim, da je najvažnejše to, da ljudje pač vidijo, kaj je za njih nevarno, če nabirajo gobe za uživanje. Tako, leto smo imeli v Sloveniji, kakor jaz vem, že kar nekaj kar kompliciranih za strupitev in upam, da bo ta oddaja za to jesen pa še za naprej nocala, da bojo malo bolj previdni ljudi. Ja, vedno je prav, kadar se pogovarjamo o užitnosti in strupenosti gob, ker nekateri ljudje so še vedno malo lahkomiselni, ampak večina je pa že takšnih, ko se zavedajo, da so lahko gobe tudi smrtno strupene. Pri gobah je treba biti previdno. Tako. V glavnem, mi bomo provali v teh dveh, treh dneh, ko bomo tukaj malo se potepali po bistriški občini, zajeti čim več naših krajev. Začeli bomo tukaj gori, v naših hribeh, pod Milanjo. Pogledali bomo po naših travnikih, provali najti zanimive gobe in jih pokazati oddaji. Seveda jih bomo pa na konci tudi pripravili in jih pojeli in to take užitne, ne tiste samo enkrat. No, tako je, prav. Prav, pa gremo. Gremo. No, tukaj smo našli pašniško plešivko. To je prašnica, ki je nekoliko spada med večje prašnice in je pravzaprav, moram reči, da so vse prašnice, koliko jih raste pri nas, užitne. Je več različnih vrst, vendar prašnice lahko uživamo, dokler so od znotraj bele. Dokler je trosni prah še bel, takrat jo seveda lahko vzamemo, olupimo kožice in spodnji del beta je običajno takšen mehak, vatast. To so te kože neprebavne, neprebavljive, včasih ostanki od prašnic ostanejo čelo, vso zimo, še spomladi lahko najdemo te šalčke od starih prašnic. Torej, za vse prašnice velja, da so mlade užitne in jih pravzaprav ne moramo zamenjati s strupenimi gobami. Golobic v naših krajih je okrog Slovenije 200 različnih vrst. Seveda, najprej moramo znati določiti rod golobice. Golobice in mlečnice imajo takšno krhko, lomljivo tkivo, če bed prelomimo, se gladko prelomi z ostrim robom. Potem obrobje klobuka se običajno da olupiti, je lupljive in če znamo določiti rod, potem lahko užitnost preizkusimo na jeziku. Če damo na jezik in peče, potem jo smatramo za neužitno, če je pa milega okusa, prijetnega vonja, potem pa lahko uživamo vse golobice, ne glede na to, kakšne barve so. Bistveno je to, da golobice nimajo nikoli v dnišču nobene lupine in obročka na betu, da ne bi zamenjali se kakšnimi bolj strupenimi gobami, kot so mušnice. Seveda, če iz preloma preteče mleček, potem je to mlečnica. Bom pokazal še to. Seveda, če prelomimo mlečnico, potem iz preloma priteče mleček in kadar priteče ven oranžno rumen oziroma rdeč mleček, potem gre za eno izmed vrst
sirok. Vse siroke so užitne, so čudovitega okusa, vsaka vrsta malo drugačnega okusa, vendar to so plemenite gobe, se jih vedno splača nabirati. Treba je pa vedeti to, da pri golobicah, ki imajo bel mleček in na zraku porumeni, tiste so pa vse strupene in tudi pekoče. Tako da to je eno takšno dobro pravilo, sicer pa siroke, pri nas je 5-6 različnih vrst in so vse užitne. Zelo dobre gobe, običajno jih pa imenujemo po drevju tam, kjer rastejo. No, dežnikov pri nas raste kar veliko vrst in če nabiramo užitne dežnike, potem nabiramo res tiste same velike. Nikoli pa ne smemo nabirati majhnih dežničkov, to je namreč drug rod gob, čeprav je nekako podoben tudi velikim dežnikom, vendar nima tako izrazitega obročka, kot imajo to različne vrste velikih dežnikov. Obroček včasih celo odpade, ga ni več. Moram pa povedati, da gre za smrtno strupene gobe, enako strupena kot zelena mušnica. Nekaj vrst teh majhnih dežnikov naj bi bile tudi užitne, vendar vrste je zelo težko določiti, ker so si zelo podobne med seboj. To je recimo obuti dežniček, kjer ima takšen kosmat obut bed. Zdaj, ta bi mogoče celo bil užiten, vendar nikar probati, ker kot sem rekel, tukaj je vsaj 5 smrtno strupenih vrst in gre za enake zastrupitve kot pri zeleni mušnici. To se pravi dolgi inkubacijski čas in takrat, ko smo ugotovili, da smo se že zastrupili, je v bistvu že prepozno, ker takrat so dejansko vsi strupi že v krvi in nam uničujejo jetra. Ni proti strupa, tako da nujno je, da gobarji seveda to upoštevamo, in se zavedamo tega, da se lahko zgodi, se lahko tudi pride do smrtne zastrupitve, če nabiramo na travnikih recimo poljski dežnik, ki je med velikimi dežniki najmanjši, mogoče enkrat višji od tega, pa mogoče malo širši, vendar ima izrazit močan obroček. Tukaj pa vidite, obroček ni dobro izražen. Evo, ob cesti za Sviščake smo najdli zanimivo gobo, čopasto ali veliko tintnico. Tintnica se kliče zaradi tega, ker se, kadar je zrela, njeni trosi spremenijo v tako črno maso, ko so jo včasih uporabljali res tudi za pisanje tinte, se pravi izdelavo tinte. Drugače pa goba užitna. Dokler je mlada. Dokler je mlada. Dokler ima te lističe, tukaj odspade čisto bele. Sve. Bele, ne. Ima pa eno, ki je z njo žlahti, pa naj kar to ne pove. To je pa velika tintnica. Ta pa običajno raste šopasto, v šopih, nekje na nekem štoru in je bolj sive barve. To je pa pomembno, lahko jo jemo, če ne pijemo alkohola. Ja. 24 ur prej in po jedi te tintnice, ali celo 48 ur, ne smemo piti alkohola, ker potem pride do enega sindroma, tako da dobimo rdeča ošesa in vička in tudi pride je, tudi tako. Slabosti, hude slabosti. Hude slabosti, če je malo šok srce, lahko tudi odpove. Tako. Tako da tukaj še enkrat opozorilo. Če gob res zelo dobro ne poznaste, je treba z nekom, ko jih pozna, in ali pa nabirati sam tiste, ko jih res, res poznamo, da ne bi bilo takih neprijetnih presenečenj. No, ta velika tintnica je tako značilna, da upam, da jo ne bodo zamenjali s kakšno drugo. Gobarji poznamo veliko vrst griv, vendar jih običajno ne nabiramo, ker je toliko drugih dobrih vrst, ki ne škodujejo, tako da običajno grive ostanejo kar v gozdu. Je pa tako, če nekdo želi grive nabirati, potem se mora odločiti samo, da nabira takšne lepe rumene vrste. Med njimi namreč ni škodljivih. Res je, da so vse grive rahlo odvajalne, nekateri ljudje so bolj občutljivi na te beljakovine, drugi manj, vendar pri teh lepih rumenih vrstah skoraj ni mogoče, da bi se zmotili. Odstranimo te vršičke, ves ta bel del, pa tudi vejce so pa potem užitne. Seveda, najboljše naj bi bila tale rumena griva, je pa še drugih več takšnih rumenih vrst in lahko vse nabiramo.
Paziti pa moramo, ko so grive stare, potem ta barve obledijo in potem so podobne bledi grivi. Bleda griva, ki pa raste pod smrekami, običajno je pa hudo stropena, pravzaprav močne prebavne motnje povzroča, tako da je dejansko med njimi ta najbolj stropena. To bi bilo v glavnem o grivah vse, bi pa še nekaj povedal o mušnicah. Seveda tukaj smo našli tudi eno lepo rdečo mušnico, ki pa je psihoaktivna goba. Tako da mušnice pravzaprav delujejo te rdeče na psiho. To je ravno tako, kot če bi zaužili kakšno mamilo ali pa če bi se ga preveč napili, potem seveda ti strupi delujejo na centralni živčni sistem in počasi izgubljamo kontrolo nad telesom. Nekateri celo poskušajo te gobe jesti, zlasti v Rusiji, mogoče so tam tudi manj učinkovite kot pri nas, vendar takšnih eksperimentov ni vredno delati, zato ker za strupitve so lahko tudi smrtne, če je teh količina použite gobe prevelika. Torej, kot sem rekel, ni nujno, da je to smrtno strupena goba. Če bomo našli zeleno mušnico, to si moramo pa seveda dobro ogledati, ker tiste so pa vsekako smrtno stropene, tako kot majhni dežnički. Nas uspeva veliko vrst različnih čeladic in tukaj imamo redkvičasto čeladico, ki sicer lepo diši po redkvici, vendar goba je stropena. Dejansko med temi številnimi vrstami teh majhnih gobic, ki imajo običajne bolj čeladaste oblike, so ni nobena užitna. So pa zanimive, ker so različno lepih barov, običajno rastejo nekatere vrste tudi šopasto, na štori, v krasnih skupinah, tako da so nekako bolj okras goba, gozda, kot pa da bi bile za uživati. Zažeto trosni dežniček. O dežnički smo že govorili, takšnih majhnih dežničkov ne smemo nabirati za uživanje, kajti med njimi je kar nekaj stropenih vrst in tudi tale zažeto trosni dežniček je neužiten. No, tukaj smo našli tudi navadno mokarico, ki ima močan vojn po moki. Zelo dobra, užitna vrsta gobe, vendar žal je zelo podobna majhnim stropelim vrstam belkastih livk. Mokarice imajo rahlo rožnate lističe, tanki lističi so gredo malo po betu navzdol in pa potem, kot sem že rekel, močan vojn po moki, vendar te gobe smemo nabirati, če jih res dobro poznamo. Kajti, če se zmotimo in naberemo eno izmed vrst livk, malih belkastih livk, lahko pride do smrtne zastrupitve. Tako da mokarice so res samo za dobre poznavalce gob, so pa odličnega okusa, tako da se jih vedno splača pobrati. Lepo reši. Tukaj imam dve stropeni kolobarnici in sicer tale rjavkasta, močno lepljiva po klobučku, lepljiva kolobarnica je stropena. Povzroča hude prebavne motnje, tako da včasih, ko je bilo dovoljeno nabirati čebularje, čebularje so malo večje rjave gobe, je dostkrat prišlo do zamenjav, da so namesto čebularja potem vzeli tole lepljivo kolobarnico, ki pa povzroča, kot se neko, hude prebavne motnje. Potem imam tukaj eno drugo kolobarnico, ki pa strašno močno smrdi. To je žveplena kolobarnica, če ima kdo dober nos, jo lahko zavoha že na pol metra, taki močen vojn ima, zelo udurn vojn po svetilnem plinu. Tudi ta povzroča zelo hude prebavne motnje, seveda zmotijo se pa lahko tisti, ki so nabirali včasih vitezovke podobnih barov, samo zdaj tudi vitezovk več ne smemo nabirati, ker imajo v sebi strupe, ki slabijo srčne mišice. Tako da tudi vitezovk ne smemo nabirati, čeprav so vitezovke včasih veljale za odlične gobe. Te pa tako močno smrdijo, tako da praktično ni ne moramo nabrati. No, tukaj pa imam še eno milnato kolobarnico, malo zelenkaste barve. Milnata kolobarnica je zelo spremenljiva, različnih barov je, smrdi oziroma diši po milo, tako da tudi ta ne pride v poštev. Včasih se prikrade kakšnim drugim gobam zraven, potem pa je v kozarcu rdeče barve in potem se ljudje bojijo. Ni tako hudo stropena, vendar ni dobra za uživati.
Na poler se spozna seveda na vse druge gobe. Jaz sem pa pri dveh takih, ko se jaz bolj spoznam na njih. Ena je posledica, predvidevam, da kakšnega gozdarjenja ali pa nekaj podobnega. Nažalost, tudi tukaj visoko v snežniških gozdovih vse posod najdemo smeti. Zdaj tisti, ki jih mečeste ali pa jih mečejo, bi prosil, če jih ne bi več, zaradi tega, ker to počasi razpada in v skrajnem primeru prije tudi v naše špine dolje v dolini. Tako da jaz take stvari pobiram, ne grem mimo. Zraven je pa seveda tisto, zaradi čegar hodimo po gobe in zaradi čegar tako lepo srčko zaigra. Jurček, jesenski goban, krasen. Letos jih je, vreme je ugodno, mi ga bomo pobrali, ker konc koncu je to vse kuharska vdaja in ga bomo pali v dolini seveda lepo pripravili. Gobe očistimo na lici mesta, nabiramo jih zmeraj v košaro, tudi če ne zaradi drugega, zaradi tega, da se nam gobe v vrečkah, v rucakih in podobnem neprimerni opremi za nabiranje ne zmečkajo. Tukaj ostanejo lepe cele in če jih tako na hitro očistimo v naravi, pestimo tiste dele, ko jih mi ne uporabljamo v naravi, obenem se nam pa gobe tudi pretirano ne umažejo temu. Ta goba bo pa seveda sodla dolje vločena zbiranje odpadkov. No, jaz bi pa povedal še zdaj nekaj o teh kukmakovcih, ne? Dostkrat me ljudje sprašujejo tudi po telefonu, da najdejo podobne gobe kot kukmake nekje na vrtu ali v sadovnjaku, rastejo tudi seveda v gozdu in nikoli nimajo rjavih lističev. Za kukmake je namreč značilno, da imajo rjave lističe, ko so stari, ker so imajo rjave trose, kukmakovci pa imajo bele trose, zato so lističi vedno beli. Imajo močen obroček, tako kot kukmaki, in pa seveda vse vrste so užitne. Tako da pri kukmakih seveda je treba paziti, da ne nabiramo tistih, ki močno rumenijo vednišče beta, kajti tisto je karbolni kukmak, lahko pride do zastrupitve. Vsi drugi kukmaki, kjer meso rdeči, so užitni. Kukmakovci z belimi trosi, tukaj pa moramo paziti, izredno paziti na dnišče beta. Če bi tukaj v betu bila velika bela lupina, bi šlo za smrtno stropeno gobo. To bi lahko bil koničasti kukmak z obročkom seveda in pa z veliko belo lupino. Zato takšnih belih gob nikoli ne smemo v gozdu kar z nožkom porezati, vedno se moramo prepričati, kakšno je dnišče beta. Če je v dnišču seveda ta velika bela lupina, potem gre za smrtno stropeno gobo. V rodu zajčkov je kar nekaj zelo dobrih užitnih vrst. Tukaj imamo rjave zajčke. Če so beli, jih ne smemo nabirati, ker povzročajo hude težave, lahko pri mladih ljudeh. Daj pa seveda pomembno je, da znamo v zajčke določiti. Posamičnih takšnih sivih gob v gozdu ne smemo pobirati, ker gre za katero izmed vrst rdečelistk in rdečelistke povzročajo zelo, zelo hude prebavne motnje in kdor je že zmoto in namesto zajčko nabral rdečelistke, ta običajno ne bo jedel nobenih gob več, ker se mu uprejo. Zdaj, kako spoznamo zajčke? Zajčke so takšne prožne gobe. Rjavi zajčki so več ali manj rjave barve in pa vedno so v dnišču zraščeni v velikih šopih. Rdečelistke pa največ po tri skupaj. In značilnost za zajčke je tudi, da so še majhni, zelo majhni primerki in pa že zelo velike odrasle gobe v istem šopu. Rdečelistke pa običajno vedno zrastejo vse enake. Torej, če bomo to upoštevali, potem se z zajčki ne bomo nikoli zastrupili. So zelo dobre gobe, na vse načine se dajo pripraviti, vložiti v kis,
ali kakorkoli drugače pripraviti. Skratka, najboljše so seveda sivi zajčki. Trdokožni zajčki so mal preveč žilavi, beli zajčki pa smo že rekli, ne smemo nabirati, ker pri mladih ljudeh lahko, če mislijo imeti še otroke, lahko pride do kakšnih genetskih sprememb na otrocih, do kakšnih poškodb, zato mladi ljudje belih zajčkov seveda ne smejo nabirati in jesti. No, tukaj imamo en lep primerek lupinarja. Značilno za ta rod lupinarjev spada seveda med mušnice, je, da imajo lupino v gnišču beta, tako kot druge, kot karžel recimo, ali pa zelena mušnica, koničasta mušnica. Vendar te stropene gobe imajo tukaj obroček na betu. Vsi lupinarji, čez 10 vrst jih je, so pa brez obročka in vsi imajo nažlepkano obrobje klobuka. Obrobje je močno nažlepkano in pa seveda zelo različnih barov so. Tukaj je recimo dvobarvnkol, tale lupinar, ima tukaj en takšen obroček, tukaj, ko se začne nažlepkanost. Moram pa povedati, kjerakoli vrsta je že različnih barov, od belih, sivih, rjavkastih lupinarjev, vsi so užitni, tako da ni problem. Važno je, da znamo določiti rod, se pravi, da je lupinar, brez obročka, lupina in pa močno nažlepkano obrobje. Moram pa še povedati to, da se pa tudi stari gobri lahko zmotijo, če nabirajo recimo misleč, da gre za lupinarja, pa lahko gre za panterjevo mušnico, kajti pri starih panterjevih mušnicah dež opere od zgoraj pikic, nima nič pikic na klobučku, obrobje pri panterjevih mušnicah ali pegastih je vedno nažlepkano, ko je goba stara, in takrat seveda pride do zastrupitve. Če se to zgodi, potem no, zastrupitev ni tako strašno huda. Gre za psihoaktivno zastrupitev, tako kot pri rdeči mušnici. Dočim lupina je pa lahko brez skrbi uživamo, če znamo določiti rod. Tukaj imamo en lep primerek jamičaste mlečnice. Ima od zgore na temenu močno jamico in pa jamice ima tukaj na betu. Zdaj, kot smo že rekli, pri mlečnicah vse mlečnice, ki na zraku mleček porumeni, tukaj vidimo tudi tukaj po lističih, so barve že prav fest rumene, najprej je mleček bel in potem s časoma postane rumen. Splošno pravilo za mlečnice je, nikoli ne smemo uživati mlečnic, ki na zraku spreminjajo barvo na rumeno. Vse mlečnice z rumenim mlečkom so stropene. Torej, uživamo samo sirovke, sirovke imajo pa oranžen ali pa rdečkast mleček. Najdli smo še eno tako zanimivo, zelo zanimivo gobco. Raste zmeraj na panjih, ponavadi na hojovih ali pa smrekovih panjih. Kliče se ledenka, ima tako želatinasto strukturo, kakor da bi bila žuca naša. Goba je užitna, ledenka, kakor sem rekel, in sicer je užitna surova. Tako, kakor je, narežemo na drobne koščke, porabimo jo svežo, ne moramo jo konzervirati, na žalost. Ima odličen okus, malo oljčnega olja, malo kisa, če želimo še malo česna in to je to. Če pa si res prav lačen, je pa tudi sredi gozda čisto dober prigrizek. Ledenka. No, tukaj smo našli še en lep primerek panterjeve ali pegaste mušnice, ker ima od zgore pikice ali pegice. In naj kar povem, če poznamo panterjevo mušnico oziroma pegasto mušnico, potem lahko druge sorodne vrste nabiramo za uživanje. Gre namreč za čokato mušnico, ki je podobna užitna, potem bisernica ali rdečkasta mušnica je podobna in užitna. Seveda, če se pa zmotimo, pa namesto čokate mušnice naberemo panterjevo, ta je pa močno psihoaktivna. Tako da že takoj
po zaužitju, četrt ure po zaužitju, ne znamo več kontrolirati sami sebe, delamo neumnosti in seveda se takšna zastrupitev vedno konča v bolnici s črpanjem želodca. Zdaj pa kako bomo spoznali panterjevo mušnico? Čisto enostavno. Obroček je nekoliko nižje na beto, skoraj v sredini beta včasih, potem ko je velika, zaradi tega tukaj obroček od zgoraj ni nažlebljen. Čokata mušnica in bisernica imata obroček od zgoraj nažlebljen, ker zgleda, kot da bi se tiščal lističev, ko je goba še zaprta. Torej, panterjeva mušnica ima pa ta obroček od zgoraj gladek. Potem vidimo dnišče beta. Tukaj kot delček proste lupine zgleda bulbo stare lepo okrogo in pa tukaj ena takšne, včasih je še več zatrganin, takšnih okroglih in pa izredno bele pike na klobuku. Naj bo čokata mušnica ali bisernica, so te pike vedno bolj sive. Pa še ena stvar je, to je še mlad primerek panterjeve mušnice, ko je stara, dobi pa potem nažlebljeno obrobje klobuka. In potem je seveda, ko je stara, je pa potem nevarnost, da bi jo zamenjali s kakšnim lupinarjem, ker rekli smo, da vsi lupinari so pa na obrobju nažlepkani. Vedno gobe se s starostjo spreminjajo, zato moramo vedno upoštevati od majhne do starejše, da vidimo, kaj se je spremenilo, da potem lahko gobo točno določimo. Pozdravljeni, s polerjem smo nabrali gobe, povedano je ogromno zanimivosti, od njih spoznali smo druge gobe, take male, malo, ko jih ne nabiramo vsak dan. Zdaj je pa tako, gobe imamo doma in z njimi je treba nekaj narediti. Prej, kot jih sploh uporabljamo v kulinariki, jih je treba seveda očistiti, zato da so primerne, zato da nekaj iz njih naredimo. In ponovadi, kadar imamo tako leto, kot je letos, ker je res gobovo leto, je treba vse te gobe tudi shraniti. Danes bomo malo pogledali načine shranjevanja vseh teh zelo različnih gob in bomo to bogato biro raznovrstnih gob provali spraviti v neko tako obliko, da nam bo lahko služila skozi kje do spomladi. Da bomo lahko do tokrat uporabljali shranke, ki smo jih pripravili iz gob, tiste, ki so bolj trajni, tudi lahko 20 dlje. Gobe imamo, zdaj se bomo počasi lotili in se naučili, kako se jih shranjuje. Tako imamo jurčke in sicer imamo enega krasnega, lepega, mladega, ko niti listja ne še pokukov, imamo enega takega, ko je sicer jurček, ampak ne več čisto tako frišen, nič ne črvil in imamo enega, ko je že na robi svoje dobe, malo je že zeleno od spodaj, verjetno ima tudi kakšna črvka notri. Za sušenje so primerni taki. Primerne so gobe, ne samo jurčki, ko imajo zdravo strukturo, ko ne so čisto popolnoma mladi, ko bi jih lahko uporabili tudi za karkoli drugega, ampak kadar imamo tako bogato gobovo leto, kot ga imamo letos, je primerno, da take jurčke posušimo. Posebno jurčki razvijajo s sušenjem eno tako zelo, zelo prefinjeno aromo, ker če čisto realno pomislimo, je tako, da jurček pravzaprav ne lih ne vem kako dobra goba, če jo sam vržeš v vodo pa jo skuhaš, pa tudi v kisi ne vem kako dobro. Kadar imamo pa suhe jurčke, take kvalitetno posušene, da ostanejo beli, da so svetli, da so lepi, je pa to aroma tista njihova, ta prava prije do izraza. Seveda lahko sušimo tudi druge gobe, tukaj imamo recimo eno kutmak, ki je spodaj že malo črn. Gobe, ko so primerne za sušenje, so gobe, ko imajo nižjo vsebnost vlage.
Gobe, ko jih sušimo, nikoli, brez izjeme, ne peremo, zaradi tega, ker je cilj, da čim prej gre vlaga z njih ven, ker če nam vlaga ne gre pravočasno ven, prije do kvarjenja in potem tiste gobe lahko vržemo v stran. Ena od zanimivih gob za sušenje, ki jo ponavadi ne sušimo, pa je res zelo dobra, je marela. Jaz jo tukaj trenutno nemam, tonsko zvokno smo jo videli, je jih ogromno in kadar so marele, je problem, ker je marela volumensko, jo nabereš ogromno, pride jih res dosti, problem je pa kaj z njo narediti. No, jaz imam en tak stroj, sušilc, ko ga lahko tudi vsako trgovini kupi, moj je malo večji, ker smo ga kupili za ene hišne izdelave, ampak je zelo primerno, da kadar sušimo gobe, jih sušimo na prisilni način. Ker se zelo redko zgodi, da lahko gobe sušimo v jesenskem času na sonci. Kadar imamo dosti gob, je ponavadi vlažno vreme, ker je predpogoj za to, da gobe rastejo vlažno vreme, pa imamo dež, letos imamo tako jesen, vlažno, toplo jesen, v teh pogojih ne moramo od zunaj sušiti gobe, zaradi tega jih sušimo v sušilcih, se pravi, moramo imeti ali elektriko, ali plin, na nek način. Stare mame naše so imele špargete, na šparge tam je bilo toplo zrak, so imele lepo rešetko zgore in so posušile gobe, mi pa porabljamo elektriko ali pa kaj drugega. Skratka, marelo isto lahko posušimo, s tem, da moramo imeti prisilno sušenje. Temperatura je zelo fajn, res fajn, če ne preseže 45 stopinj, ker pri temu, kadar sušimo do 45 stopinj, ohranjajo gobe vse svoje arome, vse svoje lastnosti, ne pokvarimo beljakovin, ne zakrknejo beljakovine, najkvalitetnejše sušenje je do 45 stopinj. Če imamo možnost takega načina sušenja, je to idealno. Povedal sem, da lahko sušimo karkoli, marele žal tukaj nemamo, so tam odzvon. Bomo pa na primeru kukmaka lahko pokazali, kako se suši marele. Marela in kukmak imajo podobno strukturo. Nikoli ne nabiramo gob za sušenje, kadar pada dež, ker so takrat polne vlage in se nam praviloma pokvarijo. Zmeraj, kadar sušimo gobe, marele ali pa kukmake, jih postavljamo na mrežo, zmeraj se suši na mreži, z lističi, s spodnjim delom, obrnjenim navzgor, zaradi tega, da izklapeva lepše vlaga ven. Jurčke pa zmeraj narežemo približno na debelino ročaja tega noža, se pravi tam nekaj med pol centimetra in centimetrom. Jurčki, ki so malo črvivi, so morda tudi primerni za sušenje, ampak ne moramo iz njih delati take rezine, kot jih delamo zdaj. Jih posušimo, pozneje jih pa semeljamo in jih uporabljamo kot začimbo. Ta jurček je krasen, niti enega črva nema notri. Zelo lep, zelo zdrav. Tako da, kadar bo suh, na tile mrežci. Mreža seveda ne sme biti iz kovine, ki oksidira, se pravi, ne sme biti bakrena, ne sme biti železna. Pride v poštev samo mreže, ki so iz rosfraja. Se pravi, iz kovine, ki ne oksidira. Tako. Jaz imam tako mrežo in tako omaro, kamer gre ta pladen notri in se v pladnju približno v 24 urah te gobe posušijo. Gobe mora biti pa popolnoma suhe, kadar jo primemo, se mora zlomiti. Mora se zdrobiti v roki, posebno to velja za marele pa kukmake, ker jim vsebujejo več vlage, kukar jurčki, manj so kompaktne. In kadar imamo gobe bolj suhe, dobimo tako fantastično, čudovito aromo,
suhih jurčkov. Shranjujemo ih zmeri v posodah vse suhe gobe, ne samo jurčke, ki nikoli ne smejo biti tesno zaprte. Če imamo tesno zaprto posodo, se nam zgodi, da nam notri se začne kvariti. Idealne so posode, če bi to tako zrd zaprli s pergament papirjem ali pa čisto navadnim papirjem, pa dali eno špago okrog, pa zavozlali, bi bilo to idealno shranjevanje. Zaradi tega, ker včasih imamo vreme, kadar je malo več vlage v zraki, včasih je malo manj vlage v zraki in če imamo samo papir, se gobe prilagajajo ti klimi in se same regulirajo. Kadar imamo pa kukmake pa marele, so same po sebi marele, če jo posušimo, je take trde strukture, se pravi, če jo damo suho kuhat direktno v lanc, se nam zgodi, da se nam spremeni v neko vlaknosto strukturo, skoraj kot da bi najlonko dali kuhat. Tega se rešimo na tak način, da popolnoma suho gobo, marelo ali pa kukmanko vzamemo pod prsti, jo probamo, kadar se drobi pod rokami, tako kot če bi vzeli nekaj zelo suhe strukturo in je res popolnoma suha, vzamemo multipraktik, tisti strojček za mešanje in se meljamo tiste prav suhe gobe in dobimo gobov prah. Ta gobov prah seveda ni enoten. Jaz zaradi čisto praktičnih razlogov ta prah presejem in dobim z ene strani tisti bolj grobi del, ki ga uporabljam pol za kakšne golaže ali kaj taga, in tisti prav fini del, ko se prav kadi na okrog, ko ga uporabljam bolj za kakšne omake ali pa bolj stvari, kamer ne pride ta groba struktura v poštev. Moram reči, da so ta dva praha zelo, zelo uporabna stvar, skoraj bolj, kot cele suhe gobe, ideje, ker so zelo uporabna, kadar popravljamo okuse jedi, se pravi gobo, župo, mineštro, golaž, da ne govorimo s tole malo bolj grobo strukturo, namesto knor juhe, lahko komot uporabljamo to, kadar imamo tako leto, kot je letos, gobovo leto, se potrudimo, posušimo gobe, shranimo suhe pripravke, ki so najbolj trajni od vseh, poskrbimo, da so pravilno shranjeni, da so v suhom prostori, da ni preveč velikih nihanj temperature in imamo lahko do naslednje gobarske sezone take shranke, suhe gobarske, pripravljene. Danes bom omenil še en način shranjevanja. In sicer shranjevanje gob v svali. Pri nas je to zelo, zelo nenavaden način, na Poljskem in v Rusiji pa je kar običajno. V enem vzamejo sirovke, naberejo ogromno sirovk, imajo velik čevr, to, kar delamo mi z zeljem, delajo oni z gobami, enostavno gobo očistijo, jo vržejo v čevr, posolijo toliko, kot je treba, precej slana zadeva je vse skupaj in vse skupaj pol zori. Solijo toliko, da ne pride do kisenja. Te gobe se ne skisajo, ampak ostanejo slane. Se pravi, shranjevanje v slanici. Tiste gobe poljevani zamejo ven in jih uporabljajo v zimskem času kot prehrambeno dopolnilo. Iz tega postopka se da izpeljati eno izpeljanko, ki je za nas, za shranjevanje gob, pri nas tudi koristna. Včasih se zgodi, da gremo po gozdi in naberemo, ali pa po polji, naberemo gobe, ko so na robi svojega življenjskega ciklusa, en tak jurček, ko mu sicer nič nej, nema črvo, nema nič, ima pa že čisto pri kraji to, težko bi kaj drugega z njega delali, kot da bi ga posušili, če pada dež, je pa preveč lažen, da bi nam sploh uspelo, da bi ga posušili in ga vzamemo, ga narežemo na večje kose. Imamo posodo, v katero damo čisto malo vode, zaradi tega, da se nam v začetku gobe ne primejo
in dodamo vse gobe, ki so sicer še zmeraj zdrave, ampak je njihov vek končal. Tukaj imamo enega jurčka, tukaj imamo polstenke. Polstenka je dobra, užitna goba, na žalost je, kadar je malenkost bolj zrela, pa brez nobenih črv, niti nič drugega, je taka zdrizasta pride in ne je njih užitna za jest. Tudi to lahko uporabimo na isti način. Vržemo notri in jih počasi dušimo. Tudi taka stara, malo starejša golobica, ko je brez črvo, brez ostalega, bo tudi s svojim krasnim vonjam dodala kitaga. Če najdemo kupmak, tudi tak, ta je sicer skoraj ga malo škoda, ampak ok, ni prav tisti mlad zaprt, ga lahko tudi razrežemo na kockice in ga dodamo v to zadevo, ko jo dušimo. Vse skupaj pa obilno več, kakor bi odgovarjalo za kakšno jed, posolimo. Pol pa vse skupaj počasi dušimo, da se vse te gobe spustijo svojo tekočino ven, malo bo pomagalo temperatura, malo bo pomagala sol, kadar bojo zdušene, bomo videli, kaj naredimo naprej. Še eden od načinov, sodobnih načinov shranjevanja gob, je seveda zamrzovanje. Pri zamrzovanju jaz uporabljam dva načina. Zdaj bomo pogledali tega prvega. Pri prvem načini vzamem lepe, mlade gobe, ko jih ne perem, nikoli, zaradi tega, ker bi sam goba je pač goba in popije vlage oziroma tekočine ogromno sebe. Probam jo čim bolj očistiti, imam tukaj eno tako krasno mladega kupmaka, imam enega krasnega jurčka, pa pravzaprav vse, kar je takih zelo mladih gob, se jih da krasno zamrzniti. Treba se pa držati z kvalitetno zmrzovanje vseh nekih osnovnih načel zamrzovanja. Gre pa za to, da je treba, če želimo kvalitetno zmrznjeno hrano jemeti, to ne velja samo za gobe, velja tudi za vse drugo, mora biti čas zamrzovanja živila, se pravi v tem primeru gob, čim krajši. Kako doseči, da bomo mi ohranili te jurčke take lepe, kakor so, v industriji in v klasičnemu gostinstvu, v malo večjih kuhnjah, imajo tako imenovane šokarje. Šok, zmrzovanje je zamrzovanje, kjer se živila zamrznejo zelo hitro. Princip je ta, da je temperatura čim nižja in da je količina živila, ki ga zamrzujemo, čim manjša. Se pravi, čas od tistega trenutka, ko je živilo še nezmrznjeno, pa do tega, ko zmrzne, do predvidenih 18-20 stopinj, mora biti čim krajši. Kako to doseči doma? Predvsem gobe, ko jih pripravimo za zamrzovanje, očistimo, jih damo na pladen in jih damo v hladilnik. V hladilnik jih damo v tisti del hladilnika, kamor je najbolj hladno. Hladilniki so različni, eni imajo tudi termostate, lahko jih naštimamo. Treba je pestiti vsaj 12 ur te gobe, da se pošteno ohladijo. Se pravi, da pridejo čim bliže nuli, ne smejo iti pa pod nulo, zaradi tega, ker bi pol že zamrzovale. Te gobce se pravi damo na pladen, jih damo v hladilnik in jih lepo ohladimo. Medtem, ko nam hladilnik hladi gobe, velja isto za meso ali pa tudi zelenjavo, kadar zamrzujemo sploh malo večjo količino, gremo k našemu tistemu aparati ali to škrinja ali omara in jo naštimamo na maksimum.
oziroma nekatere imajo oznako super. Te zadeve se imenujejo malo drugače, ponovadi so tudi 3 ali pa 5 tistih ledenih zvezdic gori. Skratka, cilj je, da dosežemo čim nižjo temperaturo v aparatu, kateremu bomo zamrzovali, v tom škrinji ali pa omari. Da se doseči v takih domačih hladilnih omarah tudi minus 40 stopinj. Kadar nam čez noč se gobe ohladijo, to je druga živila, ampak v tem primeru govorimo o gobah, so zelo blizu točke zamrzovanja, so, se pravi, na tem 1-2 stopinje, blizu nule, ki taga. Zložimo vse skupaj na pladen, ne dajemo v najlon, dajemo na pladen in v tisto super ohlajeno škrinjo ali pa omaro damo vse skupaj. Pestimo še 12 ur, ker je temperatura zelo nizka, nam cela zadeva zelo hitro zmrzne in imamo zelo kvalitetne jurčke, ki ali pa ostale gobe, ko se nam, kadar jih otajamo, ne cedi iz njih, ne steče vse, lahko jih lepo otalimo, jih narežemo in jih uporabljamo skoraj tako, kot če bi bili sveži. Zakaj gre? Gre za to, da če tekočina v živilu, temu primeri gobe, počasi zmrzuje, nastajajo iz vode zelo veliki kristali in ti veliki kristali prepičijo strukturo gobe, temu primeri ali pa koga drugega, in kadar to otajamo, so tisti celice v živili preluknjane in zaradi tega nam teče tekočina, ko je sicer sestavni del živila, ven. Če pa hitro zmrznemo, nastajajo zelo majhni kristali, tisti majhni kristali ne poškodujejo strukture, notranje živila in potem tisto živilo ostane tako, kot je. Tako da, se pravi, ohladimo gobe prej, naštimamo zamrzovalno telo na čim nižjo možno temperaturo, počakamo, da se gobe ohladijo na malo nad nulo, jih damo na čim večji minus, jih zamrznemo in kadar po 12 urah zamrznejo, jih vzamemo ven, jih spakiramo v vrečke, shranimo dobro zaprte, da se ne vzamejo drugega vonja in jih shranimo v škrinjo pol trajno. To je eden od načinov, pozneje bomo pa videli še drugega. Gobe, ki smo jih prej, tiste ta slabe, narezali, jih pošteno posolili, so tukaj v ti kozički počasi spustile svojo tekočino in ta tekočina je tista, ki jo bomo bolj shranili. Gobe so bile slabe, bile so na meji užitnosti, zaradi tega smo skoristili, da smo iz njih izvlekli tisto, kar je dobrega, prekuhali, se pravi vse možne negativne snovi, ko so bile v njih, smo izločili in dobimo eno tako maso, ko ne je lepa za videti. Jurčki so včasih prav taki grdi, ampak s tem, da smo kuhali vsaj 15-20 minut, smo uničili vse, kar je bilo negativnega, v potencialno negativnega v gobah. Seveda moramo paziti, da ti jurčki ne so bili že gnili, morajo biti čezmeraj zdravi in predvsem moramo paziti, da so bile gobe res užitne, zaradi tega, ker stare gobe so včasih malo problematične za prepoznavanje. Mi smo danes vedeli, kaj imamo. Sicer se to pusti, da se čisto pošteno tako odcedi in da izločimo vso vodo iz mase, ko smo jo tukaj pripravili. Mi bomo čisto zaradi časa, ko ga imamo zaradi snemanja, zadevo malo skrajšali, samo da pokažemo, zakaj gre. Iz gob, ko so bile slabe in starejše, dobimo takole tekočino, ko če jo probamo, ker smo fajn solili, je pretirano slana, res je pretirano slana, ampak ta sol poskrbi za konzervacijo te omake. Če pa jo poduhamo, seveda vonja soli ne čutimo, čutimo pa zelo prijeten okus po gobah. To tekočino shranimo v stekleničke, zapremo in jo hranimo, kakor
tekočo gobo vegeto. Včasih jo dodamo kakšni omaki, kakšni fižolovi župi, kakšnemu golaži. Skratka, tiste gobe, stare kuso, se da tudi izkoristiti na tak način. Seveda je pa treba pri pripravi jedi upoštevati, da je ta tekočina zelo slana in ne smemo jedi soliti prej. Najprej dodamo to, se pravi to tekočo gobovo vegeto, recimo, temu tako, in potem šele probamo jed in jo solimo. Evo, je način shranjevanja. Prej smo obdelali, kako se zamrzne cele gobe. Cele gobe se zamrzuje tiste, ki so brezpogojno užitne, se pravi tudi tiste, ki ne potrebujejo termične obdelave. Zdaj bomo pa obdelali gobe za zamrzovanje na tak način, da jih bomo zdušili. V tem primeru se lahko uporablja tudi gobe, ko so pogojno užitne. Ena od takih zelo dobro gob pa pogojno užitnih je bisernica. Bisernica je sicer manj znana goba, treba je kar dobro upoznati, spada med mušnice. Je pa zelo dobra goba. Mi jo bomo pripravili za zamrzovanje, pa ne sam njo, ampak bomo malo mešano naredili, tako, da jo bomo pocvrli, podušli, vzamemo ponvo, damo čisto malo olja gor, toliko, da se nam ne sprijemlje. Nič ne solimo, ne dodajamo nobene druge stvari, samo narežemo gobe. Tukaj je bisernica. Pa še ena lepa bisernica. Bisernica je pogojno užitna zaradi tega, ker jo je treba termično obdelati. Doseč mora 70 stopinj, v tem primeru, ko jo bomo dušli, bo dosegla seveda več. Če jo bisernica je pogojno užitna samo zaradi tega, ker jo srovo ne smemo jesti, drugače pa čisto dobra goba. Tukaj imamo eno lepo kutmanko. Kada režemo gobe za shranjevanje ali pa za uživanje, je treba probati jo rezati tako, da ohranimo strukturo, da je videti, da je bila to goba. Ker če jo narežemo na kocke, bi bila pol lahko tudi repa. Ne? Če ponazorim tako, ne? Zdaj je videti, da je goba, če jo narežem na kocke, je lahko tudi repa. Se pravi, kot režemo gobe in želimo, da bomo od teh gob nekaj dobrega naredili, jo režemo na tak način, da ohranjamo obliko, ki nas opozori, da so to gobe. Tukaj imamo en pecelj še od jurčka. Peclji so pri gobah ponavadi malo bolj trdi, zaradi tega poskrbimo, da pecelj, če je tak malo starejši, režemo pravokotno na smer rasti, ker s tem prerežemo vlakna, in nam bo cela zadeva pol bistveno bolj mehka. Tukaj imamo še enega jurčka. Držimo se enakega pravila rezanja. V tem primeru gob tudi ne peremo, zaradi tega, ker če gobe peremo, bi bilo te vlage, katere nam je cilj, da nam izklapi bistveno več. Zakaj gobe pravzaprav sploh dušimo, predno jih damo v globoko zamrzovanje? Če bi dajali cele gobe, je volumen gob zelo velik. Se pravi, goba je sorazmerno lahka zadeva in ima pa veliko prostornino. Tako da nam v škrinji, v globokem zamrzovalniku, vzame ogromno prostora. Praviloma se nam pa dogaja to,
da gobe, ko jih mi uporabljamo pozneje, kot znamo iz škrinje, jih uporabljamo recimo za golaž, za mineštro, za juho, in kadar jih uporabljamo za te zadeve, se tako ali drugače je treba tiste gobe, oziroma je zelo priporočljivo, da jih prej lepo popražimo. Ker jih je treba popražiti, je iz zamrznjene gobe do popražene gobe kar dolg korak. Zaradi tega skrajšamo celo zadevo na tak način, da jih popražimo prej, kot kar jih zamrznemo. In lepo s tem ubijemo dve muhe na en mah. Imamo manjšo količino gob, laže jo obvladujemo, laže jo doziramo in gob nam ne rabi pražiti, dobesedno lahko odlomimo košček dušenih gob, ko jih zmrznemo v ploščati, tako da imajo ploščato obliko, in damo tisto količino, ko jo rabimo v mineštro, v golaž, v juho, kamarkoli, in jo tako uporabimo. Gobe seveda dušimo do te stopnje, da zgubijo so vlago, da se prenehajo tile mehurčki notri v ponvi pojavljati in da se gobe posušijo. Kadar so gobe suhe, se razvije taka prijetna aroma in volumen upade, damo jih na pladen, jih ohladimo, kakor bomo pozneje pokazali, jih damo v vrečko za zamrzovanje, oblikujemo tako, recimo temu čokolado, in v obliki čokolade ponovno ohlajene gobe, ne tople, morajo se prej fajn ohladiti, fajn je, če jih ohladimo v hladilniki, damo v čim bolj ohlajeno škrinjo, zamrzovalno omaro, zamrznemo in jih pozneje uporabljamo. Gobce so se nam podušile, vlaga se je izklapela, volumen iz tiste skoraj pune ponve kozice je šel na majhno količino. Postržemo vse dol, zato da spravimo vsa okus, razporedimo lepo na tonko. Doma bi seveda to prej ohladili. In poli damo v hladilnik, da se nam dobro ohladi. Iz hladilnika vzamemo ven, spakiramo v vrečko, ko je primerno za pakiranje, naredimo tako čokolado, tanko, prepognemo, obrnemo in v tej obliki zmrznemo. Kadar rabimo, odlomimo košček oziroma celo, kolikor rabimo. In to je to. Zdaj zapakiramo eden od najboljših načinov shranjevanja gob. Eden od najbolj pogostih načinov shranjevanja gob pri nas je gobe v kisu. Zmeraj se potem pojavlja vprašanje, kako shranjevati gobe, ali jih shranjuješ na toplo, ali jih shranjuješ na hladno, kaj z njimi narediti, ali jih prej kuhaš, ali jih ne kuhaš prej. Jaz jih vlagam že 20 let in prišel sem do enega zaključka, da gobe, tudi tiste, kakor je kutmaka, ki jo ne rabi kuhati prej, pred uporabo, je fajn, če jih termično obdelaš, zaradi tega, ker se volumensko skrčijo, kadar jih termično obdelujemo. Je pa tukaj problem v tem, da če damo tole krasno dešečo kutmanko v vodo, nam voda pobere polovico okusa iz nje. Z druge strani jo je pa treba skuhati, ker je fajn, da se skrči in da bolje, kot ne lagamo v glaž, predno zalijemo s kisom. Je fajn, da jo skuhamo. In zdaj, kaj je rešitev med kuhati in ne kuhati, je kuhanje na pari. Imamo čisto navaden lonec, ko ima lukence za kuhanje na pari in v njega zmečemo kutmanke, lepe mlade, bisernice, ki je pogojno užitna, se pravi, mora
se prej prekuhati, v pari se seveda bo skuhala, dodamo tudi kakšne take lepe jurčke. Eno od odličnih gob so turki. Turki so krasna goba za vlaganje, ostane kompaktna, zelo okusna. Pri njih je problem to, da je rata malo črna. Če jo skuhamo na pari, boste videli, kaj se potem zgodi. Skratka, vse te krasne gobe, evo turk, ki črni, njega opecelj, bomo zmetali v posodo, vključno z jurčki. Vse skupaj bomo pokrili in bomo kakih 5 do 10 minut kuhali na pari, dokler se lepo pošteno ne upade. Medtem bomo pa si pripravili mešanco kisla. Kako kisla naj bo zadeva? V kaj naj postavljamo gobe? Pri nas je običaj, da vlagamo kisle stvari v alkoholni kis. To je tisti alkoholni kis, ki piše različnih proizvajalcev, je zmeraj prozoren, včasih piše, da je aromatiziran, včasih je rjave barve, največkrat je popolnoma prozoren. Gre pa za čisto ocetno kislino, ki je razrečena do te stopnje, da ima 9% kisline v sebi. Jaz sem vam tukaj notri, da ne bi delal reklamo komu. Ne. Ta 9% kis se zmeraj meša, karkoli vlagamo, v razmerju en del kisa, dva dela vode. Se pravi, tukaj, če vzamemo zdaj, da bomo dali 1 deciliter kisa, damo na ta deciliter kisa 2 deci vode. Se pravi, dobimo skupno 3 deci tekočine. To tekočino količine primerno solimo, imamo pripravljeno tekočino, ko je zadosti močna, da nam tudi na mrzlo uloži tele gobe, ko jih tukaj zdaj kisamo. Vprašanje, ali vlagati gobe na toplo ali vlagati na hladno, je v tem primeru brezpredmetno, ker 3% koncentracija kisa, ko jo imamo tukaj, z malenkost soli in pasterizirane gobe, ko jih tukaj delamo, ne potrebujejo več temperature, da bi iz njih nastala trajna konzerva. Ampak, kljub vsemu je pa fajn, če vlagamo čim bolj toplo zadevo. Zaradi tega jaz ponavadi delam tako in moram reči, da se mi gobe kisle še niso pokvarile, še nikdar. Delam tako, da gobe ohladim do te stopnje, da jih lahko razrežem, da jih oblikujem, kakor boste pozneje videli, da jih dam v kozarce. Kis, ki sem ga zdaj pripravil, 3% in iz njega naredil 3% kis, se grejem in vrele ga zlijem na gobe, takoj zamašim in je shranek trajen. Seveda bi ta kis brez najmanjšega problema lahko zamenjali tudi z domačim jabočnim jeskam, tistim da pravim, finim, okusnim. Problem rata v tokrat, ker je tisti jabočni jesek, ko ga imamo, če je prav domač, praviloma ne je prav čist. Nikdar ne je prav čisto prozoren, kakor imamo tega alkoholnega prozornega. In ob temu ima pa seveda, če je čisto domač, tak ta pravi jabočni jesek, ima malo priokusa po jabkeh, pač zaradi tega, ker je iz jabek naren. In bolj se nam zgodi, da nam morda okus jabek, ko ga imamo v kisi, ne paše skupaj z okusom gob, ko smo jih pripravili, tako da kljub temu, da sem jaz zmeraj zagovornik uporabe domačih stvari pri shranjevanju gob, kumarc in podobnih zadev, ko mar želimo ohraniti okus kislega uložka, takega, kakor je originalen, se pravi v tem primeri gob, priporočam kljub samo uporabo alkoholnega kisa, ker ima neutralen okus. Seveda lahko dodamo v konzervo začimbe, brez problema, lovorjev list, poper,
česen, karkoli, če vam odgovarja. Sam sem zagovornik bolj čistega okusa, tako da gobe, ko jih vlagam, vlagam take, kakor so. V tem primeru imamo mešane gobe, odlične so tudi kutmanke, same vložene, vrhunske so mlade siroke vložene, zelo dobri so mladi jurčki vloženi, nekatere moti tudi, da so siroke pa jurčki, kadar jih opremo konzervo, se pravi kozarc, malo sluzasti. Mene ne moti, so zelo okusni. Če bi čisto zbiral, so morda siroke celo boljše, kot jurčki. Pa v primeri tega bi pravzaprav celo kutmanke, te mlade, lepe, dal pred jurčke. Se pravi, jurčki bi bili malo zadaj. Jurčki so sicer komercialno najbolj zanimiva goba in se pri nas tudi najbolj nabira. Od letih mali ne moreš parkirati, kadar se nabirajo gobe. Ampak, kar se pa same uporabnosti tiče, so pa jurčki bolj pomembni zaradi svoje arome, kadar jih posušimo ali pa kadar jih popečemo, so tudi zelo dobri. Kakor sami taki jurčki, je pa precej gob, ko so bolj okusne, kakor je jurček. Na pari smo skuhali gobe, tako da so se lepo upale, ker so na pari kuhane, se ne preveč izložilo samega okusa. Aroma je še zmeraj krasna. Zdravim smo pripravili mešanco kisa, kot smo prej povedali. In zdaj vzamemo kozarc in ga počasi ponamo. Pri gobah je tako, da ponavadi ostane, kadar dajemo notri, kot prazen prostor. Zaradi tega je treba natočiti kozarc skor do vrha in ga takoj zeprati. Pri vlaganju v kozarce je pomembna ena stvar. Kozarce lahko operemo, malo peče, lahko operemo, lahko jih spucamo in jih ponovno uporabimo, nikoli pa ne smemo uporabljati starih pokrovov. Pokrov ima spodaj tako gumo, ko se prilagodi kozarcu in kadar je ta kozarc topo, ker praviloma ne toplo vlagamo, se ta guma prilagodi in zatesni kozarc. Kozarc se polje na konci, kadar je na dni ta pokrovček pognije notri, ker je vakum in drži konzervo trajno. Pokrovčko nikoli ne uporabljamo še enkrat, ampak jih mečemo proč, zaradi tega, ker so te gume znucane. Prvi kozarc smo vložili, zdaj bomo drugega. Jaz ponovadi delam tako, da te ta manjše kozarce uporabim za tiste gobe, ko so boljše kvalitete. Tako da pestim cele notri. Take lepe, mlade, tukaj v tem primeru so to kostanjevčki, kutmanke in jurčki. Mehurček gre ven in tekočina upade. Zaradi tega damo do vrha. Napolnimo vse. Taki kozarci so zelo trajni. Trajajo tudi lahko tudi 2 leta. Zaradi tega, ker je stopnja kislosti dosti velika. Zelo primerni so, zato da jih postrežemo pri hrani, seveda. Primerni so pa tudi za eno drugo stvar in sicer za darilo. En tak lep kozarc, frišno gob vloženih, pa če je še malo tak poseben, pa notri ena, dva, 3, 4 krasni mladi jurčki. Hodiče, jaz bi bil zadovoljen s takim darilom. Časek je fajn, če kupimo take malo bolj tudi posebne kozarce, ko so še bolj primerni ali zato, da koga osrečemo z lepim darilom, pa tudi zato, da se mi pohvalimo z enim takim krasnim
jesenskem kislem pripravkom. To bi bilo to, kar se ohranjevanja gob tiče. Seveda obstaja še vrsta drugih načinov, kako lahko ohranimo gobe, lahko bi jih vlagali tudi v olje. Verjetno se bo kdo ne strinjal z mano, pa bo rekel, da je nek drugi prihranek še drugačen, da je še boljši, ampak za osnovno shranjevanje v naših krajih, za naše pogoje, je to, kar smo shranjevanja gob zdaj povedali za dosti. Kadar smo shranili vse skupaj, je treba seveda nekaj, da si bomo zapolnili, narediti še pokrovčke, smo rekli, da mečemo v stran, zaradi tega na pokrovčke napišemo, da smo danes 5.10.2012. Tak shranek pa vemo, kaj smo ga naredili, na vse ostale vpišemo še ostalo. Jaz imam nekaj prejšnjih shrankov tudi, kamar je tudi datum napisan, tako da vem, kdaj je bilo shranjeno. In grem v špajs in najdem tisto, kar je. Če so kakšni stari shranki, jih porabim čim prej. Pametna zadeva. Pametan piše, ludi pamti. Še enkrat opozarjam na odnos do narave pri nabiranju gob in še enkrat opozarjam na previdnost pri prepoznavanju gob, da ne prihaja do zastrupitev. Lep večer želim.